Na misijonu Ambitafa deluje Janez Krmelj, ki ga zdaj prav lepo pozdravljam. Janez, dober dan, dobrodošel pred našim mikrofonom. Ja, lepo zdrav vam, vam trem, ki ste prišli k nam pomagati, delati, boste usposobili ta naše radio. Pozdrav tudi vsem poslušalcem Radio Ognišča, pa vsem dobrotnikom, ki pomagate nam v misijonih. Janez, tamle v ozadju je tvoj dom misionarja, potem prav blizu pa porodnišnica z ostalimi rečmi, pa te lepo prosim, če nam predstaviš ta del tvojega misijona, ki je tudi del Akamašoe, torej v navezi s Petrom Opeko in njegovim delom. Začelo se je tako, da sva se s Pedrotom nekako dogovorila, ko me je vprašal, kaj vidiš v teh krajih, v teh razmerah, kaj potrebuješ, in so nam pojasnili ljudje, da najbolj potrebujejo porodnišnico. Zato, ker veliko žena umre na porodu, veliko otrok doživi smrt prav v začetku svojega življenja. No in potem se je začelo. Pedro mi je rekel, ne samo, da ti damo porodnišnico, damo ti tudi, dali ti bomo tudi bolnico, pa še osebje ti bomo preskrbeli, ker ga ti ne boš mogel najti tam. No in tako se je začelo, potem so leta 2005 so se začele prve zgradbe, smo začeli graditi, vse, ves ta denar, kar vidimo tukaj, kar je zgrajeno, je denar, ki ga je dal na razpolago Pedro Opeka in Akamašua. No, zdaj pa vidimo, da imamo tukaj že kar veliko reči, bolnica, sprejema bolnike iz šestih občin, v šestih občinah živi okrog 70 tisoč ljudi, no in to imamo zdaj v teku, porodnišnica pa tudi 200, 220, 250 ali pa še več porodov letno, to je odvisno od leta in vse te stvari zagotavljajo nekako saj osnovno varnost teh ljudi, teh domačinov v teh okoliških občinah. Janez, ta vaš center je torej nekje na sredi med temi omenil si šestimi občinami. Kako oddaljene pa so? Ker tule prav blizu res ni videti naseli. Ja, to je zanimivo, ja, da je nekako eno sredina med temi občinami. Gotovo so najbolj oddaljene tiste, ki dva dni nosijo bolnika, da ga prinesejo do sem. To je Vatanatu, potem pa Išahara. Išahara je pa na jugu. No, tudi tam se pride v kakšnih šestih, sedmih urah peš. Seveda, če pa nosijo bolnika, je pa to dol je še steza in ni nobene druge poti, tako da se tudi včasih en cel dan prinašajo bolnika do sem. Naša pot, Janez, pa je povezana predvsem od takrat, od pustne sobotne iskrice, ko smo zbirali za buldožer, ki naj bi tule na Madagaskarju ravnal poti in pri tem si bil zelo uspešen. Doslej 120 kilometrov poti, ki je pravzaprav tvoje delo, delo tebe in tvojih sodelovcev. Ko si ustvarjal pot sem do Ambitafa, si se z mačeto odpravil na pot, včasih prespal v divjini, jedel divje pomaranče in tak precej avanturistično delo je bilo to. Kako je s potmi, ki jih tule ni bilo? Zdaj pa so, tudi na zemljevidu. Ja, v začetku je bilo res precej zahtevno, ker je bilo treba vse pregledati, prehoditi, pa to povečkrat, da sem se točno odločil, kje bi potem resno nekaj zastavil, ker so gradnja potov je zelo draga stvar. K sreči, da sem dobil to veliko pomoč. Ja, prav Jure, ti si mi pomagal takrat, da sva se prebila na pustni sobotni iskrici in je bila velika vsota, več kot polovico za ta stroj, ki je res v uporabi in je že kar naredil veliko potov. Gotovo s tem strojem smo naredili gotovo že 100 kilometrov. No, in bi res v tem priložnosti tudi izrekel zahvalo vsem, ki ste za to prispevali. Na začetku jaz nisem mislil, da bo kaj tako ratalo, no potem pa res z Božjo pomočjo so se odpirala in gotovo bi še lahko marsikaj naredil. Zdaj v glavnem vzdržujemo to, kar imamo, ker je nafta zelo draga, to je 1 evro na liter,
tak stroj pa kar pridno pije. Tako da imamo za en sod za 2 dni, morda malo več kot 2 dni, ampak je pa to velika, povezano z velikimi vsotami. Janez, ko spoznavamo, kaj vse delate in ste doslej naredili slovenski misionarji na Madagaskarju, se sam čudim, odkot vse to znanje. V vas so arhitekti, gradbinci, zdaj le cestni inženirji, pa vsa elektrika, vse, kar zgradite na novo. Odkot to znanje? Vse pride samo iz volje ali iz potrebe, ker je pač nujno storiti tisto, kar vas čaka, ali se morda posvetuješ, ne vem, strokovnjaki doma, prebiraš kakšne knjige? Gotovo smo se morali veliki stvari naučiti. Malo smo gledali drug pri drugem, kako dela, smo se učili nekaj tudi iz knjig, tudi teorija je potrebna. No, veliko pa tudi svetovanja, ko grem na dopust, mi že prav pride kakšen nasvet od inženirja, gradbenega in podobno. So dobri ljudje, ki mi pomagajo. Ja, to je veliko zaledje, s katerim se da nekaj narediti. Zaledje iz Slovenije, iz domovine. Ja, gotovo pa smo imeli tudi ene velike možnosti, da smo dobili to elektrarno. Zdaj imamo privatno elektrarno, ki napaja tole bolnico, pa je velikanska pridobitev. No, v bolnici gledamo tako, da je vse svetlo, da je na razpolago hladilnik zaradi vaksin, ko so cepljenja. Imamo res po zaslugi dobrih ljudi, smo dosegli veliko. Kaj pa pastoralno delo, Janez, kako uspešen si pri tem, pri evangelizaciji, pri oznanjanju Kristusa? Tudi tukaj nam kar dobro gre. Je ena lepa osnova za evangelizacijo, je prav animistična vera, ker verujejo v Boga stvarnika in to resno verujejo. No, potem so pa po evangeliju spoznajo njegovo ime, spoznajo njegovo bližino z ljudmi, tako da ne bodo več toliko v strahovih, kot so po animistični veri. Veliko nam je pripomoglo vse v zadnjih letih, 10 letih, obiski teh skupin, ki vodijo oratorije. Tako da mi imamo toliko otrok za oratorije, gotovo v župniji, ko je 70 tisoč ljudi, je toliko otrok, da če ne bi bili pogoji, kdo sme na oratorij, bi jih imeli 1000 ali pa še več. Mi jih pa letošnje leto smo jih sprejeli 700 na 2 oratorijih, ampak so morali opraviti izpite, tako da se učijo Markov evangelij in ga poznajo morda bolje kot kdo od nas. Kdor naredi ta izpit, je pogoj, da lahko gre na oratorij. In so zagnani. Zato, ker imajo občutek, da so res srečni tiste dni, ko so nekako vodeni, ko so prisotne igre, pa delo delavnice in vse to. To je za njih zelo zanimivo, vse druge možnosti sploh nimajo.